milijon srčnih točk praznuje. Festival Mlade Portugalke. Jabočni zavitek dolg kar 88 metrov. Dobar večer. Ste že slišali za projekt Milijon srčnih točk? Ta je na Dolenjskem in v Beli krajini presegel prvotni namen. Z njim širijo zavest o pomenu hitrega oživljanja s pomočjo defibrilatorja. Zadnja v sklopu številnih dejavnosti je bila prva šolska ura učenja oživljanja z uporabo avtomatskega defibrilatorja, ki so jo izvedli na Šentrupertski osnovni šoli dr. Pavla Lunačka. Vsega nekaj letih je projekt Milijon srčnih točk dosegel izjemne uspehe. V začetku leta 2013 na našem področju, se pravi v občinah Mirenske in Temeniške doline, nismo imeli niti enega javno dostopnega avtomatskega defibrilatorja. Do danes smo zapolnili mrežo. Danes otvarjamo svečano 40. defibrilator. Gre za stalno javno dostopne defibrilatorje. V tem okolju imajo poprečju enega na 500 ljudi, kar je daleč največja pokritost v Sloveniji. Kar je zelo pomembno, če upoštevamo, da nujna medicinska pomoč potrebuje več minut, da pride do ponesrečenca. Zato je nujno potrebno, da tisti očividci, ki so blizu žrtve srčnega zastoja ali sosedje, prijatelji, znajo pristopiti, ne paničarijo, pokličajo 112 in začnejo stiskati prsni koš in dajati umetne upihe, če leto znajo. In seveda iz okolice pridobijo aparat za oživljanje. Projekt Milijon srčnih točk je podprla tudi Zveza Lionsov Slovenije. Geslo Lionsov po svetu in v Sloveniji je pomagamo. Se pravi, pomagati ljudem, ki si sami ne morejo pomagati. Pomagamo slepim in slabovidnih, pomagamo gluhim in gluhonemim, pomagamo invalidom, pomagamo socialno ogroženim in nedvomno so tisti, ki imajo infarkt, potrebne pomoči. V Trebanjski osnovni šoli bodo preizkusili pilotni program preureditve učnih načrtov, da bi se lahko učili oživljanja in uporabe defibrilatorja v rednem izobraževalnem programu. Ta projekt že po sami vsebini je izjemno zanimiv, lahko pa tudi rečem tudi pomemben. Sam vidim to pomembnost še bolj, ker govorimo o šolski populaciji, ki je z tega vidika v okviru uradnega programa, lahko rečem milo, malce podhranjena. Pilotni program bodo preizkusili pri urah biologije in športne vzgoje. Kostrevc pa upa, da bi lahko ta program kmalo zaživel znotraj predpisanega predmetnika. Hiter odziv in sodelovanje sta ključna, tako kot v naslednjem prispevku. Letos mineva 40 let, odkar so gasilci prostovoljnih gasilskih društev Črnomelj in Duga Resa podpisali listino o pobratenju in čezmejnem sodelovanju, ki se je v 40 letih utrdilo in razširilo na več gasilskih društev iz gasilskih zvez Črnomelj in Duga Resa. Kot so povdarili na skupni slovesni seji v prostorih prenovljenega gasilskega doma v Črnomlju, je danes njihovo sodelovanje močnejše kot kdajkoli. Uvijek se očekuje pomoč i pruža pomoć jednom in drugim društvima. Družimo se, pomažemo, obuke radimo zajedno. To sodelovanje ni bilo prekinjeno niti v času vojne na Hrvaškem. Uvijek smo se čuli, uvijek su zvonili telefoni, pitalo se kako je u Hrvatskoj, da li treba pomoć kakva. Med njimi so se spletle prijateljske vezi. Na skupnih gasilskih vajah izmenjujejo znanje in izkušnje. In kot pravi predsednik Črnomaljskega prostovoljnega gasilskega društva. V kakih večji intervenciji, večji naravni ali drugi nesreči, imajo oni nas in mi njih. Doslej takih intervencij ni bilo. No, par jih je bilo, ampak manjšega obsega. Tokratna skupna slovesna seja ob 40-letnici pobratenja, na kateri so podelili tudi več priznanj in spominskih plaket, pa je sodila tudi v sklop tradicionalne slovesnosti ob dnevu gasilcev Gasilske zveze Črnomelj, ki povezuje 27 društev. Podarek imamo v tem pogledu dati namen gasilcu. Gasilec, ki je vedno v akciji in je prav, da se ga na nek način vse enkrat v letu spomnimo, mogoče s kakšno besedo se odložimo, pa tudi s kakšnim priznanjem. To je tudi priložnost, da vse občane spomnijo na mesec požarne varnosti, ki letos poteka pod geslom Delujmo preventivno. S tem skušamo opozarjati, da največ za lastno varnost lahko storimo sami. Res, da so gasilci vedno v pripravljenosti, da so dobro usposobljeni, vendar za požarno varnost moramo s preventivo skrbeti vsi, so poudarili v Črnomlju.
Oktober pa ni le mesec požarne varnosti. Med drugim obeležujemo svetovni dan opozarjanja na cerebralno paralizo. Ljudje s to boleznijo in z drugimi motnjami v razvoju se v Sloveniji povezujejo v društvih Sonček. V Posavskem Sončku so skupaj z društvom motoristov ob tej priložnosti pripravili piknik. Sporočilo srečanja v Spodnjem Starem gradu pa je bilo, da druženje prinaša zadovoljstvo in odnaša predsotke. V Posavskem Sončku je približno 120 gibalno oviranih iz regije, vseh članov društva pa je 320, saj so van vključeni še družinski člani. Cilj takšnega povezovanja je pripraviti čim več podpornih programov zanje. Imamo zelo obsežne programe in smo tudi uspešni pri pridobivanju sredstev. Moram reči in moram pohvaliti, srečna sem, da živim v občini Krško, kajti občina Krška ima tudi posluh iz finančnega vidika, zelo nas podpirajo in pa tudi občina Brežice. Moram povedati, da tudi z njimi zelo dobro sodelujemo in tudi oni so prepoznali, da smo aktivni. Posebej kakovostna popestritev je bil letos program Občuti svobodo vode, ki ga v okviru evropskega projekta za invalide izvajajo v Brežicah. Vsi nekako mislimo, da te otroci marsikaj ne zmorejo, to je v naših glavih, oni zmorejo kljub drugačnosti veliko. No. Tako da sem srečna, da živimo tle, ker živimo, imamo veliko možnosti tako za gibanje in ljudje v bistvu so nas že kar dobro prepoznali in so nas začutili, tako da tudi donacije dobivamo na podlagi prepoznavnosti in to me osrečuje, kajti vem, da potem delamo dobro. Projekt Občuti svobodo vode daje priložnost gibalno oviranim za udejstvovanje v vodnih športih, saj zanje razvijajo posebno opremo. Minuli konec tedna je res ponujal pestro dogajanje. V Metliki so že 8. leto zapored pripravili prireditev, katere rdeča nit je bila Portugalka. Mlado vino, ki ga ne poznajo na drugih koncih Slovenije, saj je belokranjska posebnost. Je prvo mlado vino tekočega letnika, se zelo hitro dosori in vinari ga točijo že skoraj mesec dni. Portugalka je letos, lahko rečem, da čudovita, tudi ostala letina bo tudi temu primerna. Da je letošnja Portugalka odlična, izjemno pitna. Sveža, lahkotna, vendar ti na koncu da vedeti, da je to tudi pravzaprav tudi resno vino. So se strinjali vsi, ki so jo pokusili. In bilo jih je veliko, z različnih koncev Slovenije. Med njimi pa so bile tudi slovenske vinske kraljice. Prav veselo je tukaj danes na Mladi Portugalki, vzdušje je res super. In prav vesela sem, da lahko srečam tudi tukaj svoje dolenčke. Mlada Portugalka je res nekaj posebnega. Ne samo v Beli krajini, ampak v celotni Sloveniji in mislim, da se težko primerjajo druga rdeča vina z njo. O pečenem kostanju, okusi Bele krajine ter zvoki harmonike in tamburice je tokrat svojo Portugalko v pokušino ponudilo 11 vinarjev. Ja, zelo dobro, pitno vino, upam, da ni premočno, da ga lahko še en kozarček več. Res mi je všeč. Lepa je, sveža, sadna, takšna kot Portugalka mora biti. Če že po Portugalki sodimo, bo res dober letnik, tudi obilen je bil. S tem se strinjajo tudi Prusovi, ki so minuli teden na mednarodnem ocenjevanju vin v Ljubljani prejeli več prestižnih priznanj. Enkrat svetovni šampion, dvakrat slovenski prvak sorte in en prvak države. V sklopu festivala Mlada Portugalka pa je potekala tudi trgatev Modre kavčine, potomke najstarejše trte na svetu, ki raste pri Metliškem gradu in je letos zelo dobro obrodila. Trgači so skrbno obrali grozdje in opravili ročno pecljanje. Nato pa je kraljica Metliške črnine grozdje pretlačila z bosimi nogami. Na Martinovo bodo mošt ponudili v pokušino. Glede na 70 grozdov, mogoče bo kakšnih 10-11 litrov. Kar je največ doslej. Odprtje medene poti, največji topliški jabočni zavitek, prvi fotografski natečaj ter tradicionalna razstava jabolk in jedi. 16. praznik topliškega jabolka je resnično postregel z zanimivimi vsebinami, kar so toplo pozdravili tudi obiskovalci. Prireditve si brez truda marljivih članic Topliškega društva podeželskih žena ne da predstavljati. Društvo ima 115 članic in članov,
tako okoli 40-50 je zelo aktivnih in vključenih v delo, tako da včeraj danes v naših predpasnikih je bilo tle vse mrgolelo. Tradicionalno je bilo na prireditvenem prostoru najbolj živahno v soboto in nedeljo. Med drugim je 105 gospodin speklo kar dobrih 88 metrov dolg jabolčni zavitek. Jabolka so v občini Dolenjske Toplice, tako kot tudi širše po Dolenjski doma. Tukaj imamo nekaj dobrih pridelovalcev jabolk in pa tudi ljudi, ki znajo iz njih iztisniti največ, kar ta jabolka ponudijo. Skozi leta je to postala najpomembnejša jesenska prireditev v občini, ki skrbi za promocijo kraja. Mi smo tudi eni izmed najstarejših, ki to vrstno prireditev organiziramo vsak tretji vikend v oktobru in mislim, da je letošnji odziv dokaz temu, da bomo temu še stremeli v prihodnje in bo tudi dodajalo vsako leto nove za obiskovalce zanimive stvari. Letošnja prireditev je, bom rekla, na nek način presegla pričakovanja, ker smo predvsem v tem smislu, da smo res uspeli povezati mnogo deležnikov. Od krajevne knjižnice Dolenjske Toplice, javnega sklada za ljubiteljske kulturne dejavnosti, osnovne šole Dolenjske Toplice, vrtca. In pa topliških kmetij, ki se na ta način povezujejo in predstavljajo. Zadnji dan so podelili tudi priznanja za najboljši jabolčni zavitek, najtežji topliško jabolko, najboljše jabolčne sokove in jabolčne kise. V Praprečah pri Straži pa so v tamkajšnjem športnem društvu pripravili drugo straško galežijado. Sodelovalo je 9 ekip, zmagala pa je ekipa Bananjam. 8 ekip se je pomerilo v pripravi najboljšega govejega golaža, ki ga je tričlanska komisija ocenjevala po 5 kriterijih. Ocenjujemo urejenost omizja in samih kuharjev, potlej se pa ocenjuje vonj golaža, barva golaža, mehkoba mesa, največ točk se dobi pa za okus samega golaža. Nekateri so kuhanje golaža vzeli precej resno, drugi bolj za hec. In se že zberemo, pa na koncu poprašamo, a znamo mi kuhati golaž? Ja, ker imamo težave. In potem smo res dobili našega mojstra, vaškega, ne? In res smo zbrali ekipo in se imamo luštno in lep dan. Na drva, kako urmo, mora biti najboljši, ne? Jaz sem malo tam gledal po unijo glasni deski, pa sem potem videl, da je tam neki za golaž kuhati, pa sem rekel, če gremo golaž kuhati, tale dva sta bila za, tale potem ni bila, pa smo jo prsilali. Oni so rabili še enega člana in so v celem razredu najdel mene, ki sem že 10 let vegetarijanka. Da je golaž okusnejši od ostalih, pa je potrebno. Jaz imam tole po okusu, po spominu, pa sem pa kaj izjemno benga lista. Ne še pišem. Delati mora z ljubeznijo. To je. Pravi, če kukati z ljubeznijo je tudi dobro. Notri smo dali vse, kar smo dali. Skrivnosti ne povemo, ker se tega ne sme, ker potem bi lahko imeli tudi drugi dober golaž. S posebnim golažem pa je sodelovala ekipa, ki je namesto govejega mesa uporabila polže. Glavne sestavine tukaj je polži, voda, čebula, vse ostalo je pa skrivnost. Ja, mislim, da bo dober, ker je velik polžev noter, pa paradajz, pa diši lepo. Dogodek sicer združuje uživanje v kulinariki, dobri družbi in glasbi. V novomeškem Lions klubu so se odpravili na 4. dobrodelni pohod po Trški gori. Z namenom druženja in zbiranja prispevkov za širitev projekta Donirana hrana, ki v sodelovanju z nekaterimi drugimi novomeškimi organizacijami in ustanovami teče od pomladi. Zveza Lions klubov vodi projekt Donirana hrana že 3 leta, od 1. marca letos pa poteka tudi v mestni občini Novo mesto. Projekt se hitro širi, danes z to donirano hrano oskrbimo že 150 ljudi in računamo, da bomo do konca leta prišli na številko 200 ljudi. Ker so med tistimi, ki jim v okviru projekta pomagajo tudi starejši in gibalno ovirani, so se odločili, da osrednjo akcijo namenijo zbiranju sredstev za nakup dostavnega vozila. S katerim bojo naši delavci, ki smo jih zaposlili preko javnih del, te trenutno so 3, bojo to hrano prevzemali, jo razdeljevali oziroma odpeljali na domove lahko tudi tistim, ki jo sami ne bojo mogli prevzeti. V Lions klubu Novo mesto se pač trudimo, da če že ne moremo, bom rekel, v celoti pomagati, pa lahko vsaj umilimo ljudem stisko, v kateri se mogoče trenutno nahajajo. Kljub slabemu vremenu se je na pohod podalo veliko ljudi, saj dobrih namenov ne ustavi niti dež.
Naj tudi vas dež ne ustavi na poti do zastavljenih ciljev. Lep ponedeljkov večer vam želimo.